Hvala lepa. Dobro dan vsem tudi z moje strani. Jaz sem kar velike zaplete imel s pripravo tele predstavitve, ker je tema v bistvu obširna in nisem vedel, kaj vam pokazati, tako da mogoče malo zmeden, plus tega pa že več kot 2 leti nisem imel predstavitve in je tudi zaradi tega kar šok tole. Pa jaz mislim, da nam bo nekako šlo, no. Zdaj, Slovenija je vsekakor dežela gozdov. Ko smo že prej slišali, nekako 58% naše zemlje je pokrite z gozdom, poleg tega je pa tudi zelo gorata. In to sta, v bistvu to je že en faktor, ki bi rekel, omogoča to veliko, veliko raznolikost gozda, ki jo imamo. Študije kažejo na to, da je pred poselitvijo človeka tukaj dejansko bil samo gost. Važno dejstvo je pa tudi, važno je pa tudi to, da gost v resnici nikoli ni popolnoma odšel iz naših krajev in je tudi med ledenimi dobami so preživeli v bistvu vsaj določene vrste so v teh ledenodobnih refugijih preživele kot na primer bukev in so se potem iz naših krajev tudi širile na sever po koncu ledene dobe. Seveda po prihodu človeka se je začelo krčenje gozda, najprej seveda v nižinskih legah, zato je pač danes večinoma gozd ohranjen na višjih nadmorskih višinah. Povsod tam, kjer zemlja ni bila primerna za kmetijstvo. Slovenije brez gozda si ne moremo predstavljati, kajti nakloni, ki jih imamo, in tudi klima, bi seveda brez gozda bi prišlo do velikih v bistvu erozij. Gozd ima izredno vlogo pri hidrologiji, tako da smo lahko kar srečni, v bistvu, da ga imamo. In je gozd je seveda bistvena značilnost in del našega v bistvu okolja. Pri tem pa njegove ekološke vloge imajo tudi druge funkcije in vloge, ki mu jih pa pripisujemo mi, ne? In te se pa v bistvu skozi čas močno spreminjajo. Gozdnatost se je v preteklosti spreminjala, vendar je potrebno reči, da predvsem v določenih delih Slovenije, recimo na Krasu, potem zginjal je nižinski gozd, kot sem že rekel, in tudi recimo področja, kot je Pokljuka in tako naprej. Zanesljive ocene za gozdnatost imamo šele tam iz druge polovice 19. stoletja iz virov. In sicer bi naj gozda na področju Slovenije tam okrog leta 1875 bilo samo 36%. Predvsem je ta nizka gozdnatost na
račun nekaterih regij, kot sem že rekel, recimo na Krasu, to je to področje, tamle okolica Sežane pa severno, je bila gozdnatost v tistem času samo približno 10%, in Kras je seveda takrat bil popolnoma kamnit. To je dejansko v bistvu alarmiralo tudi, bi rekel, vladarje, in potem v drugi polovici 19. stoletja so začeli z obsežnimi pogozdovanji, ki najprej niso imele v bistvu uspeha, potem so pa začeli tudi s črnim borom in tako naprej, in danes je situacija takšna, kot je. V letu 2000 je bila gozdnatost širše regije, ne samo Krasa, nekje na 55%. Treba je reči pa to, da čeprav je minilo že od teh pogozdovanj več kot 100 let, to še vedno ni nek odrasel, zrel gozd, ampak so to še vedno neke pionirske faze, ki dejansko ne dajejo pravih, bi rekel, ekonomskih in drugih učinkov. Pri gozdu je pač potrebno eno malo daljšo časovno dimenzijo vzeti. Se pravi, to ni kmetijstvo, kjer pridelujemo kulture iz leta v leto, ali pa sadno drevje, vinska trta, kjer imamo recimo neke več desetletij dolge dobe. V gozdu se vse stvari dogajajo na 100, 200 in več let. Zato je še tu bolj važno, da z njim delamo dobro. Gozdnatost je potem napredovala od leta 1947 naprej. Smo začeli v Sloveniji tudi z rednimi v bistvu inventarizacijami gozda, zato imamo dokaj dobre podatke, in tako smo prišli do nekako v letu 2019 je bila, kot sem že rekel, gozdnatost približno 60%. Zdaj, v bistvu poraslost z gozdom ne niha več veliko, in gozd je tam, kjer je. Raznolikost je velika, se pravi, že zaradi reliefa in pa potem tudi zaradi dejstva, da na podnebje v Sloveniji vpliva Sredozemsko morje, potem na severu Alpe, na vzhodu Panonska nižina, se pravi, je pestrost nekih mikroklim velika. Prevladujejo bukovi gozdovi, bukev je v bistvu pri nas vrsta, ki jo je največ. V gozdu pravimo je tudi ljubkovalno mati gozda. Potem so prednjačijo tudi bukov hrastovi gozdovi in potem jelovo bukovi, in vse to predstavlja v bistvu 70% vseh gozdov, ki jih imamo. V slovenskem gozdu najdemo potem v bistvu 71 drevesnih vrst, od tega je 10 vrst iglavcev in 61 vrst listavcev. Le 15% gozdov je bolj spremenjenih. Značilno je to seveda vidno na Krasu, na Pohorju,
Pokljuka, severni del Koroške in tako naprej. Spremenjenost je tu predvsem v smeri iglavcev smreke. To je rezultat tako imenovane te nemške šole gozdarstva, ki je bila pri nas pred stoletji tudi zelo, zelo, zelo razširjena. Potencijalno razmerje med iglavci listavci je nekako 20 proti 80 v korist listavcev, pri nas je pa to razmerje zdaj nekako 46 proti 54, se pravi več iglavcev, kot sem rekel, predvsem smreke. Da so naši gostovi v resnici v evropskem merilu zelo pestri, in se je pokazalo takrat, ko je Slovenija bila vključena v Naturo 2000. Kaj to je? Verjetno ste veliko krat o tem kaj čuli. Natura 2000 je v bistvu, evropsko ekološko omrežje, ki je nastalo na podlagi dveh direktiv, in sicer ptičje in habitatne. Gre dejansko za najmočnejše orodje varstva narave. Cilj nature je pa v bistvu ohranjanje območij pomembnih živalskih in rastlinskih vrst ter habitatov. Se pravi, ne ohranjamo samo ene žolne tam, pa ene sovice na drugi strani, ampak je cilj tukaj, da se ohranjajo habitati teh vrst. Se pravi, rastišča za in prebivališča za vsa živa bitja. Dobrih 37% površine Slovenije je danes klasificirano pod Naturo. Nekako od okrog 45% gozdov je v tej mreži. Poudaril bi pa tu, da so, se pravi, Natura 2000 ne preprečuje gospodarjenja z gozdom, je pa pri gospodarjenju z gozdom, ki je pod Naturo, potrebno upoštevati določene omejitve in smernice. Se pravi, Natura 2000 ne predstavlja nekega rezervata, kjer se ne dela nič. Rezervatov imamo v Sloveniji manj kot 1% gozda, precej omejeno gospodarjenje je tudi v varovalnih gozdovih, teh imamo cirka 8%, ležijo pa predvsem na najbolj strmih in problematičnih delih. Tukaj je dejansko poseganje v ta gozd zelo, zelo rizično zaradi možnosti erozije in tako naprej. Takrat, ko se je vzpostavljala pri nas Natura, je bilo delanih tudi precej študij pestrostih vrst. In recimo za Alpe lahko vidite tamle na grafu, da je dejansko Slovenija resnično med najbolj biotsko pestrimi regijami glede na velikost. Ne? Se pravi, na tako malem področju redko, ki je naletimo na takšno vrsto pestrost. Razlog za to je seveda, kot sem že rekel, relief, podnebje, pa tudi dejstvo, da v veliko
področji Slovenije človek do pred kratkim ni rinil. Se pravi, tukaj imamo precej področji, recimo Kočevsko, ki so še do pred kratkim, recimo do pred zadnjih 50-60 let, recimo ni bilo tam ne cest, ne ni česar drugega, in je bilo gospodarjenje s temi regijami zelo šibko, ne. Gospodarjenje z gozdovi skozi čas, jaz ga nekako delim na dve dobi. Eno je to klasično, nekako do konca prve polovice 19. stoletja, kjer je prevladovala ta nemška šola, ki je uvajala strog prostorski red, preferirala je recimo smreko, zato ker je ker ima smreka relativno krajše proizvodne dobe, se pravi od oznika do sečne lahko poteče relativno manj časa kot pri kaki drugi vrsti, pa tudi sam les so najbolj znali uporabljati. Druga doba se je pa začela potem z uničevanjem gozda oziroma z preveliko eksploatacijo gozda, ki se je začela z v bistvu industrializacijo v 17. in 18. stoletju, kot smo že v prejšnjem predavanju tudi čuli, pač enostavno surovine ni bilo več. Tukaj bi v bistvu omenil dva gozdarja, ki sta zelo prispevala k razvoju modernih pristopov. Hufnagel je v bistvu razvil svoj sistem prebiralnega gospodarjenja in ga v bistvu tudi v načrtih uveljavil. Medtem ko je pa Šolmajer samo dodal še kontrolno metodo, treba reči, da smo tukaj v tistem času so Slovenci bili čisto, so šli v korak z razvojem gozdarske misli v Franciji, Švici, Nemčiji in so bili zelo napredni. Potrebno je pa reči tudi to, da te novi pristopi se niso v bistvu uveljavili precej let. Včasih se zdi, da tudi danes nekako so še neke težnje, da bi delali z gozdom drugače in se mi zdi, da ljudje še vedno nismo popolnoma zapopadli teh treh principov, na katerih danes stoji gospodarjenje z gozdom, in sicer, kot smo že slišali, ne, to je v bistvu vzdržnost. Potem pomemben faktor je sonaravnost, kar pomeni, da se gozdovi izkoriščajo tako, da se trajno zagotovi ohranjanje vseh sistemov v gozdu, in pa tukaj prihaja tudi več namenskost, se pravi, gozd upravlja različne funkcije, ekološke, proizvodne in socialne, in na nas je, da jih na posameznih mestih v bistvu uravnavamo oziroma razmerja med njimi urejujemo, tako da je dobro za nas in za sam gozd. Na hitro še tole, moderno gozdarstvo se je začelo po drugi vojni, potem smo dobili pa zadnji zakon o
gozdovih leta 1993, ki je postavil v bistvu ureditev, kot jo poznamo danes. Mogoče kot zanimivost, gozd kot tak, kot dobrina je izpostavljen tudi v naši ustavi kot najvišjem pravnem redu. Zdaj pa še samo za konec nekaj v bistvu inštitucij, ki so povezane z gozdom. Ministrstvo, se pravi, matično je ministrstvo za kmetijstvo, ki za katerega v bistvu opravlja javno gozdarsko službo Zavod za gozdove. Zaradi Nature 2000 in varovanja velikih zveri je za gozd v določeni meri pristojno tudi Ministrstvo za okolje in prostor, kjer prihaja moja trenutna organizacija v igro, bom tako rekel, Zavod za varstvo narave. Gozdarski inštitut je javni raziskovalni zavod, ki razvija v strokovnem in znanstvenem smislu stroko, primarno vlogo v visokošolskem pedagoškem delu, ima potem oddelek za gozdarstvo in obnovljive gozdne vire. Na biotehnički fakulteti imamo pa tudi nižje nivoje, tudi v bistvu srednješolske, in pa v zadnjem času je tudi v nekem smislu pomemben igralec v gozdu, poleg seveda privatnih lastnikov, tudi družba SIDG, ki pa upravlja z državnim gozdom. Tega je približno 20%, 70% gozda je pa v privatnih rokah. S tem bi jaz tole predstavitev zaključil, če je pa še kakšno vprašanje, bomo pa pol. Hvala.